Začetek spomladanskega dela prvenstva se začne v soboto, za nas tekma, pomembna tekma z Krimom. In seveda, na prvenstvo smo pripravljeni, čeprav imamo dosti problemov z poškodbami in boleznijo, tako da je hendikep, ampak se ve, Olimpija, Olimpija, gremo na zmago in pričakujemo 3 točke. Ne podcenjujemo nobeno ekipo, punce se zavedajo, kaj nas čaka, pričakujemo odziv, takšen, kaj ga vsi pričakujemo v klubu, to je zmaga.